Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni danes o tem, kako je dan potem po dnevu potem. Odmevi po srbski tekmi, malce preračunavanja za naprej, tudi o preostalih tekmah, o Franciji in Nizozemska. Pozneje se nam pridruži Jože Pepevnik, ki je bil na tej tekmi. Tu pa sta Boštjan Janežič. Živja. In Marko Cirman. Dobro jutro, dobar dan. Moje ime je Luka Petrič. Prvi polčas. Zadnjič po tekmi z Dansko sem spraševal, če ste kaj manj srečni po tisti točki, ste zdaj po tekmi s Srbijo kaj manj razočarani? Morda za kakšen milimeter, ampak razočaranje je še vedno veliko, samo da se je ta hladna prha tuša, ki jo je Jović polil v izdihljajih tekme, malce že segrela, tudi v tej vročini v Minhnu, ampak to je bilo spet nekako, kot da bi se zgodba ponovila po 24 letih, po prednosti, spet po zdajšnji prednosti izenačenje srbske reprezentance. Ne gre pozabiti, da so igrali drugi polčas Srbi bolje kot Slovenci, ampak računsko, računovodsko je ta točka zelo mala in ne koristi ne ene ne drugi reprezentanci, ampak razmišljam iz slovenskega zornega kota. Najbolj boli dejstvo, da Slovenija ni izgubila dveh točk zato, ker bi se ustrašila zmagati. Ker bi se zaprla v zadnjih, ne vem, 30 minutah in bi pokalo po slovenskem golu. Vse je na nek način, ampak fanti so se res borili, fanti so bili res složni, povezani med seboj in potem ena taka napaka v zadnjem dotiku, napaka, nedoslednost ali pa nepozornost, ti povzame dve točke, ki sta lahko na koncu ključni. Ste kaj razmišljala, kaj bi lahko bilo drugače? Drugače bi lahko bilo to, da bi zadeli enkrat ali dvakrat v prvem polčasu. Drugače bi lahko tudi bilo, da bi prejeli zadetek ob tistem nerodnem posredovanju v prvem polčasu ob Tadićevem kotu, ko je Mlakar, mislim, da Mlakar skoraj da zadel avtogol. Marsikaj bi lahko bilo drugače, ampak takole, tako je v takšnih primerih brezpredmetno se spraševati, kaj če. Pač, tako je, s tem se moramo sprijazniti, s tem moramo živeti. Sicer pa ni konec. Ni konec slovenskega nogometa, ni konec evropskega prvenstva. Anglija, mislim, brez kakršnega koli podcenjevanja, daleč od tega, z velikim spoštovanjem do Anglije, izumili so nogomet. Vrhunska ekipa, ampak zares na tem evropskem prvenstvu še ni ogrela Anglija svojih motorjev. Ni to ta Anglija, ki jo pričakuje javnost. Mislim, da lahko Slovenci povsem spodobno vsaj konkurirajo Angližem. Bo pa odzvanjala še ta vratnica oziroma zvok po tej vratnici Jelšnika do slovenskega državnega praznika in do tekme z Anglijo. Slovenske možnosti za naprej, malce smo že o tem razglabljali včeraj. Morda sem danes začutil malce več nekega pesimizma pri tem, ampak se mi zdi, da kot si sam omenil, Marko, zmaga prinaša boj za počakati prvo ali moramo, drugo mesto. Prosti, počakati moramo. Počakati moramo na tekmo Slovenija-Anglija, potem bomo delali račune. Opta, ta znani kaj bi se vnaprej sekirali, kako bodo zdaj drugi igrali, pa ker ni bila Avstrija, Poljska, remi. Počakajmo. Pravilno. Opta, znana družba, ki se ukvarja s kombinatoriko in statistiko, je zapisala po tekmi, da ima Slovenija tretjinske možnosti, približno 33%, da se prebije v osmino finala, v primeru zmage, boj za prvo mesto, v najslabšem primeru bi bila Slovenija druga. Točka, kot smo že rekli, ob treh točkah in razliki zadetkov nič, je zelo velika verjetnost, da se Slovenija uvrsti naprej. Nekaj možnosti pa je tudi v primeru poraza, zdaj malce več vemo, torej najbolj realen scenarij, da bi se lahko to zgodilo je, če bi se tekma med Škotsko in Madžarsko končala brez zmagovalca, kajti Škoti imajo zelo skromno razliko zadetkih, -4 z prve tekme proti Nemčiji in bi v tem primeru v tej skupini imeli dve točki. Minus pri tej različici je, da niti Škotom, niti Madžarom točka ne ustreza in bi lahko podobno kot Alžirija ZDA prišlo do odprtih golov na eni in drugi strani na koncu tekme v primeru, da je
izid takrat neodločen. Sicer pa bi ob tem, torej še dve reprezentanci bi morali imeti dve točki in slabo gol razliko, še ena dobra skupina v tej kombinatoriki pa je ta z Hrvaško in Albanijo. Hrvaška igra z Italijo v zadnjem krogu, Albanija, Španijo in če obe reprezentanci zgubita, bi ostali pri eni točki in torej tretja uvrščena reprezentanca v tej skupini ne bi imela dve točki in tudi v primeru slovenskega poraza, če bi do tega prišlo, bi lahko Slovenija tudi z dvema točkama šla naprej. Kar pa zadeva razpleta v teh dveh skupinah, bo pa že vedela, kakšna je situacija, preden bo igrala v Kelnu. Ampak dve leti nazaj, se spomniš, v Beogradu, na stadionu Marakana, mi smo pokopavali slovenski nogomet. Zdaj, drži. Dve leti naprej, se pravi v tem času, smo pa na evropskem prvenstvu, kjer imamo ta privilegij, da lahko kombiniramo in računamo. Super. Odštevamo, seštevamo. Mislim, super. Odštevamo, seštevamo še pred zadnjim krogom. Če bi bili mi danes Poljski radio, bi rekli, fantje, ena tekma še in gremo domov. Mi pa imamo ta privilegij, da še govorimo o tem, kaj nam prinaša, oziroma, da nas zmaga zanesljivo, vodi naprej. Super je tudi to, ker je naša zmaga zanesljiva, zanesljiv recept za to, da gremo naprej, zanesljivo dejstvo, da nisi odvisen od drugih, da si samo od sebe odvisen. In tudi točka v zelo veliki verjetnosti, da bi ne smemo biti doma. Preveč lakomni. Se zgodi to, kar se je zgodilo s Srbijo. Pomembno je to, da se ne, fantje, ne ustrašijo priložnosti, da se ne skregajo med seboj, da ostane vse tako, kot je prišlo do tega trenutka, vedo, zakaj so prišli na evropsko prvenstvo in vedo, kaj morajo tu početi. Se pa zgodi, to pa je pač takšen je nogomet, tudi ime podcasta je Žoga je okrogla. Točnost. Ist rund. Tako, in derbal. Derbal, das bal. Derbal. Derbal. A veš, da ne vem. A veš, da ne vem. Je pa že Slovenija torej na tem prvenstvu... Nogometu zadnjega sodnikovega piska. Ja, lahko vprašam... Pa daj hitro. Tamle, gospe, domačinke, Entschuldigung, bal, das bal, oda derbal? Derbal. Derbal, danke. Luka, derbal. Derbal, derbal, ist rund, žoga je okrogla. Slovenija še ni izgubila na tem prvenstvu, dva neodločena izida, že smo pa videli reprezentanco, ki je z tremi neodločenimi izidi potem prišla do naslova, prvega naslova evropskega prvaka, to se je zgodilo pred 8 leti na prvenstvu, edinega naslova evropskega prvaka za to reprezentanco, edinega naslova na velikih tekmovanjih na prvenstvu, ki se ga Marko zelo, zelo rad spominja. Rad bi pa še enkrat spat, pa grem na tekmo Portugalske. Ja, res, Portugalska bo jutri igrala s Turčijo v Dortmundu, spet tekma Turčije v Dortmundu na Westfalno. Upamo, da tokrat ne bo deževalo, da streha ne bo puščala in da boš na suhem celotno tekmo pa lahko spremljal. Prekle padajo, samo da sem tam. Rad bi se še o čem pogovoril in sicer... Izvoli, Luka. Danes na treningu slovenske reprezentance je bil na voljo Benjamin Šeško, kar bi bilo sicer super, če ne bi bil tam samo en slovenski medij. Ostali smo bili na poti iz Minhna, da nimo ekipa Radija Slovenija je tam prespala po tekmi, to smo imeli že načrtovano, že nekaj mesecev nastanitve smo rezervirali lani, ko smo izvedeli, kje bo baza slovenske reprezentance. Na zadnje potekmi slovenske reprezentance po Danski na naslednjem jutranjem treningu ni bilo nikogar odigralcev pred treningom na voljo, da bo igralec tokrat na voljo, smo izvedeli 3 ure in pol pred tem terminom, šele pozneje pa, da bo to Benjamin Šeško, ki doslej še ni bil na voljo slovenskim medijem vse od začetka zbora, potem pa, ja, ko je bil, pa tam skoraj da ni bilo nikogar. Napaka nogometne zveze Slovenije, dvojni metri, tudi mi bi se lahko drugače organizirali junija, ko menjaš december, ko je bilo potrebno vse skupaj rezervirati, če bi se držala nogometna zveza enakega sistema. Po tekmi z Dansko ni bilo izjav, kot si že omenil, danes po tekmi s Srbijo pa so bile. Če bi to zvedeli sinoči, bi lahko nekdo izmed nas šel tudi na nočni vlak, ne da bi bilo to zelo prijetno, ampak bi bili lahko tam,
če je le tako moč priti do prvega zvezdnika slovenske reprezentance. Predvsej zahtevno bi bilo, kajti mi smo včeraj končali snemanjem tega podcasta približno ob 9:30 zvečer in potem ob preostalem delu za ostale vsebine radijskega programa smo z delom zaključili nekje po polnoči, tako da ja, bi bilo tudi to kar zahtevno. Morda bi, mislim, da bi pomagali bilo televizijsko kolegi, če bi bilo znano morda, že včeraj. Morda. Precej zahtevno, enaka, ista hiža. Ja, precej zahtevno vendarle bi bilo tudi nekoga poslati na dolgo pot po dolgem dnevu, ki je vendarle tudi specifičen, ko igra slovenska reprezentanca. Meni se predvsem škoda zdi, da se je to ja, ravno zgodilo zdaj, da je bil Benjamin Šeško na voljo premalo slovenskim medijem, da ga slovenska javnost ni imela možnost slišati in žal mi je, da se tudi o tem pogovarjamo po ali pa sredi evropskega prvenstva, ko Slovenija dobro igra, ko bi moral biti v spredju nogomet, ne pa, da so mnogi predstavniki slovenskih medijev upravičeno ne zadovoljni, ne je voljni zaradi tega, ker niso imeli priložnosti, da bi slišali in se pogovarjali in nekaj vprašali Benjamina Šeška. Ja, res, da smo dobili tudi sporočilo Nogometne zveze Slovenije, ampak samo z nekaj tremi ali štirimi odgovori, bolj splošnimi, tako da se ni dalo pri tem intervjuju predstaviti Benjamina Šeška bolj globoko, kaj šele kaj povedati o Leipzigu, kjer igra in ko je bila tekma v Leipzigu, ko imamo tam poročevalca in bi se dalo precej tega dobro združiti v tem podcastu. Moteče je to, da nismo imeli možnosti, da nam je bila odvzeta možnost pogovarjati se z njim, da je to zelo slabo, da je to zelo nerodno, da je to zelo nerodno, da se je to zgodilo sredi evropskega prvenstva. Hud spodrsljaj PR službe Nogometne zveze Slovenije, žal pa sicer zgledno sodelujemo, mislim, da to oba tu tudi potrjujeta, ampak ja, škoda. No, prav elastični, tudi vmes niso bili. Benjamin Šeško ni 26 igralec na listine. Je vendarle o tem govorimo. Nogometaš, ki igra v Stožicah, kriči njegovo ime 10.000 mladostnikov, 10.000 otrok. In ti so ostali brez tega, da bi več izvedeli o njem, več slišali o njem, slišali, kako on doživlja euro. Ne? Ja, njegov prvi euro, podpisal je bogato novo pogodbo, nič ne vemo o tem, nismo imeli možnosti ga vprašati, kako se počuti ob tem, zakaj ni odšel v Arsenal, ne vemo zakaj, lahko ugibamo. Da se to precej bolje narediti s prvim zvezdnikom svoje reprezentance. No, Mbappé je bil na prvi tiskovni konferenci pred evropskim prvenstvom, takoj po podpisu z madridskim Realom, več kot pol ure je bil na voljo francoskim medijem. On se zaveda, pa ne kažem s prsom tu absolutno ne na Benjamin Šeška, ker je pač Benjamin Šeško mora biti vodljiv strani PR službe. Ampak nogometaši se tudi zavedajo, kakšne so njihove dolžnosti v tem poslu in ne nazadnje, brez medijev tudi Benjamin Šeško ne bi prodal toliko dresov. Ostanimo na koncu optimistični, upajmo, da vendarle in tudi zaradi teh prodaja dresov NZS ne bi toliko zaslužili, recimo. Ne? Morda bomo pa še do konca prvenstva dobili priložnost, da se tudi mi pogovorimo z Benjaminom Šeškom, nekaj odgovorov, nekaj njegovih razmišljanj bomo izvedeli, strani sicer zgolj enega medija, tudi to nekaj bo, ampak ja, kot rečeno, bi bilo precej bolj zdravo, tudi bolj zanimivo, tudi širše, boljše za slovensko javnost, da bi se lahko več slovenskih medijev z njim pogovarjalo. Drugi polčas. Preden gremo k preostalim tekmam, bi se rad spomnil na nekoga, ki je bil v slovenskem nogometu sploh ob samostojnosti, ob začetku samostojnosti, zelo pomemben pri oblikovanju, pri vzpostavljanju Nogometne zveze Slovenije, eden vodilnih funkcionarjev Nogometne zveze Slovenije, tudi nekdani predsednik Nogometne zveze Jugoslavije, to je Marko Ilešič, ki nas je včeraj zapustil. Jaz sem ga uspel malce spoznati, Boštjan, ti pa si precej bolje ga poznal in tudi z njim bolj sodeloval, kot sem sam. Lahko nekaj misli, nekaj besed poveš o njemu.
Ja, Marko, profesor Marko Ilešič, držal se ga je tudi ta vzdevek profo, je bil eden vrhunskih diplomatov, tako političnih, sodniških, bil je sodnik tudi na Evropskem sodišču in pa nogometni diplomat, ko se je bilo potrebno razviti na novo po razpadu Jugoslavije, je odigral skupaj z Rudijem Zavrlom vodilno vlogo za postavljanje slovenskega nogometa, slovenske zveze, miren, preudaren, razmišljajoč, poliglot, govoril 13 jezikov in bilo je vedno prijetno v njegovi družbi, bil je toleranten, razlagalen, dober poslušalec in obdržal ga bom zares v lepem spominu. Pojdimo k preostalim tekmam na evropskem prvenstvu. Marko, prej si že omenil, Poljska je izpadla po porazu s 3-1 proti Avstriji. Tudi Ukrajina je dosegla prve točke, potem ko je z 2-1 premagala Slovaško. Potem se bomo še vrnili oziroma bomo odšli k tekmi Francija-Nizozemska. Prvič se je tekma končala 0-0. Nekaj razmišljam o teh uvodnih dveh tekmah. Vesel sem Ukrajine, ki sem jo napovedal pred prvenstvom, da bi znala presenetiti. Nekaj smole so imeli proti Romunom, več so bili pri žogi, ampak potem tisti Eurogol Stančuja in huda napaka Lunina so jo nekako povsem odrezali od tiste tekme. Na tej tekmi proti Slovaški pa so naredili celo popoln preobrat, izjemna tekma Šaparenka, ki je dosegel zadetek in potem še asistiral Jaremčuku. Jaremčuk pa je zdaj zelo, zelo blizu, da preseže najboljšega ukrajinskega strelca vseh časov, kajti manjka mu le še 3 goli, da preseže Andrija Ševčenka. Sicer pa, ja, res sem na nek način vesel za Ukrajince, ker ima res tako simpatično, talentirano ekipo. No, ko smo pa že ravno pri Ukrajincih, pa moram omeniti našo bivšo sodelovko, ki še vedno dela na RTV, ampak ne več v naši redakciji, Jasmino. Ja. Lepo jo pozdravite, zdravo Jasmina. Ja. Živijo Jasmina. Pozdravljena. Lepo mi je predstavila zgodbo selektorja Sergeja Rebrova. Ne vem, če ste vedela, Ševčenko je v svoji autobiografiji, ki jo je seveda Jasmina ne prebrala, temveč najbrž kar požrla na mah, opisal, da je bil velikokrat cimer z njim pri kijevskem Dinamu in da je Sergej Rebor radijski amater. Wow. Ko je prišel Ševčenko velikokrat v sobo, je bilo tam veliko nekih anten in vseh teh materialnih stvari, ki sodijo zraven. Cele noči naj bi vrtel okoli te antene in iskal frekvence, se pogovarjal z neznanci v angleškem jeziku. Pravi Ševčenko v tej knjigi, da sploh ni veliko spal, da ga je to sproščalo od pritiska tekem, tega tovrstnega pritiska po zmagah in da se je pogovarjal v noči z neznanci. Nekoč, kot piše, je znal odpreti 5500 različnih linij in komunikacijskih linij v razmaku 48 ur. Tako je rekel, kot da bi prišel v nek laboratorij, ko sem prišel včasih v sobo. No. Tako da, ja, mnogi nogometaši igrajo družabne igre, PlayStation, v tistih romantičnih nogometnih časih pa je Sergej Rebro torej iskal linije, kjer je bil radio amater. Zanimiva zgodba. No. Res, res, super. Avstrijo so prej omenila, avstrijsko tekmo so tudi doživela že na tem prvenstvu. Boštjan, dobro so igrali proti Francozom, pa ostali brez točk, tokrat pa le osvojili prve 3 in moram reči, da sem bil kar srečen, da so zdaj v dobrem položaju. Kljub temu, da bi za slovensko reprezentanco bilo, kar se preračunavanje, o katerem smo prej govorili, bolje, da bi se tako tekma končala brez golov. Oziroma neodločeno. Vesel sem za Avstrijo, ker sem jo pred prvenstvom napovedal, da bi lahko presenetila in da bo težka tekma v Stožicah v Ligi narodov med Slovenijo in Avstrijo. Tam sem imel na prejšnji tekmi, ki omenjaš, Luka, malce trk interesov
Francoze sem postavil za evropske prvake, Avstrijce pa za tiste, ki napadajo iz druge vrste, ne, do evropskega naslova. Tako da sem bil kar malce skregan sam s seboj, ko so Francozi prišli do zmage, ampak na tej tekmi, čeprav so jo rezultatsko bolje začeli Poljaki, čeprav je bilo ob odmoru, ob enakovredni igri, rezultat neodločen, 1-1, pa je Avstrija v drugem polčasu bolj kot ne vse skozi napadala, dosegla 2 zadetka. Prišel je tudi do gola Arnautović z 11 metrovke in takrat že določil zmagovalca, tako da tudi na naši interni stavnici sem bil uspešen s to tekmo. Bravo. Tako da sem zares navijal, septembra bo povsem drugače za naše severne sosede. Vodilni ekipi v tej skupini pa Francija in Nizozemska, ki sta ostali na prvih 2 mestih po neodločenem izidu v Leipzigu. Tam je Jože Pepevnik. Jože, lep pozdrav. Kakšna je bila ta tekma 2 velesil, prva, ki se je končala brez golov na tem prvenstvu? Ja, nisem si mislil, da bo prav tekma med Nizozemsko in Francijo tista prva, ki bo prinesla nič na tem evropskem prvenstvu. Priložnosti je bilo kar veliko, sploh Antoine Griezmann je imel večer zapravljenih priložnosti, 3 zares sjajne je zapravil, vsaj eno bi pričakovali, da bo pospravil pa to torej prvemu francoskemu ofenzivcu, okoli njega se vrti nekako francoska napadalna igra, ni uspelo vse v tem večeru prvem ofenzivcu, seveda kajti Kylian Mbappé je obsedel na klopi s poškodbo in ga Didier Deschamps enostavno ni poslal v igro. Rezultat nič je na koncu ustrezal obema reprezentancama, ki se v sodnikovem dodatku nista niti pretirano trudili, da bi prišli do gola. Ni bilo nobenega lovljenja zmage, zares intenzivnega in na koncu so oboji navijači zelo zadovoljni zaploskali svojim torej obema reprezentancama. Vse tisti, ki so ostali drugi ob drugem na tribunah, zelo pomešano tudi, kar med seboj nekako trepljali po ramenih, zelo prijateljsko vzdušje na tem Leipzigovem stadionu. Že pred tekmo bi pa dejal, da je bilo morda tudi zaradi optičnega učinka več Nizozemcev, kajti v teh svojih oranžnih majicah so res izjemno vidni, izjemno številčni, izgledali so na tribunah tule v Leipzigu in ja, na koncu nič rezultat, ki v bistvu glede na točkovno situacijo v tej skupini ustreza obema reprezentancama. N'Golo Kanté izbran za najboljšega igralca na tekmi z Boštjanom, ko sva gledala tekmo z Avstrijo, je bil povsod, kot smo zadnjič rekli, kot je Marko omenil, 70% zemlje pokriva voda, preostali del pa N'Golo Kanté. Kako si videl njegovo predstavo? Ja, morda tu na tribunah je bil morda z tribune nekoliko manj impresiven, so tudi drugi nogometaši izstopali, sploh zato, ker je v bistvu glavnina nizozemskih nevarnih napadov šla skozi sredino igrišča in ciljala nekako kar srednji del francoske obrambne vrste in Nizozemci so, vsaj tak občutek sem jaz imel tu na tribuni, zelo skušali izkoristiti to kombinatoriko bolj v globino kot pa v širino. V prvem polčasu jim je kar nekajkrat zmanjkala ne toliko zadnja podaja, kolikor zadnji sprejem žoge in potem seveda tisti strel. Memphis Depay je osrednji napadalec bil na današnji tekmi. Mislim, da nizozemska reprezentanca vendarle kakovostno ni na ravni Francije, ni na ravni nekaterih prejšnjih nizozemskih reprezentanc. Sami sicer pripisujem velike možnosti zdaj za napredovanje v osmino finala, gotovo pa ne boja za najvišja mesta. Dosegli so zadetek na tej tekmi ob strelu Simonsa, ampak je sodnik se odločil, da je to bil prepoveden položaj, VAR je razveljavil zadetek, potem ko je žoga prečkala golovo črto, ko je bil nizozemski igralec v očitnem prepovedanem položaju med vratarjem in žogo. Takrat so se Nizozemci si predstavili sprva najbolj veselili, potem pa bili razočarani. Kaj pa sicer, prej si omenil, da so bili glasnejši Nizozemci na tekmi, znani so tudi potem, da so odlični na gostovanju, da dobro tudi potujejo in spremljajo svojo reprezentanco, tudi velikokrat pred tekmo naredijo shod po mestu in pobarvajo ulice oranžno. Kako ja, si to doživel, kako je bilo pred stadionom na začetku tekme, pred začetkom tekme?
Ja, pred stadionom tule v Leipzigu je ena velika travnata površina, veliko polje, ki je namenjeno koncertom, velikim športnim dogodkom, velikim prireditvam, festvize se reče temu polju, nekako festivalsko polje, in tam je bila zares ogromna množica nizozemskih navijačev, večinoma nizozemskih, ampak tudi, če se je pojavil kak francoski, je bilo vse skupaj res zelo prijateljsko vzdušje. Glede na to, da je v Leipzigu očitno kak dan, dva nazaj deževalo, je bilo to polje ponekod tudi precej razmočeno, blatno, in če sem povsem iskren, Luka, jaz sem lahko iskren v tem našem podcastu, seveda. Potem je precej dišalo po blatu, pivo in travi, torej po marihuani zunaj pred stadionom, tako da je bilo precej veselo, očitno že pred samo tekmo, tudi vsi, dejal bom, uradni oziroma prostovoljci, uradne osebe, vsi tisti, ki pomagajo izvesti tak dogodek tu v Leipzigu, so bili, videlo se je, očitno precej veseli, tako francoskih kot pa kot tudi nizozemskih, predvsem nizozemskih navijačev. Ja, Nizozemska ima že dolgo tradicijo legalizirane oziroma dekriminalizirane konoplje, Nemčija kratko, letos se je to spremenilo v Nemčiji, si pa danes bil v kraju, kjer igra Xavi Simons, torej eden od srednjih igralcev nizozemske reprezentance, njegov soigralec pa Beni Šeško. Je bilo kaj čutiti na stadionu danes, da Beni Šeško igra za Leipzig? Poiskal sem, takole tu na tribuni ob sebi, sem poiskal nekaj navijačev v nemških dresih, jih povprašal, če so lokalci, domačini, dva od treh ali pa tri od štirih so dejali, da so. In potem sem vprašal Benjamin Šeško in so vsi bili seveda navdušeni, tudi Kevina Kampla so omenili, ampak da bi pa navijali za Red Bull oziroma za Rasenball Leipzig ali kakorkoli je torej ime uradno tega kluba, pa ravno ne, zanimiv pogovor z enim navijačem sem imel, sicer v precej, moram reči, polomljeni angleščini z njegove strani, ampak je dejal, pridem pogledati Leipzig, sicer navijam za Borussia Dortmund, rad imam dober nogomet, pridem pogosto sem, ker je pač to najbližji bundesligaški klub, da bi pa navijal za Leipzig, pa ravno ne. Kompleksen odnos imajo z tem klubom, tudi lokalni domači navijači, mislim, da ga tudi v Leipzigu, gre seveda za ogromno mesto, z ogromnim zaledjem, tako da tribune so pogosto polne, ampak morda ga pa vsaj tisti tradicionalisti tega nogometnega kluba tule v Leipzigu in okolici še niso vzeli povsem za svojega, so pa vzeli večinoma seveda za svojega. Benjamina Šeška, odlične nogometaše vedno radi gledajo. Ja, veliko ne bom ravno rekel sovraštvo, ampak melanholije je v Leipzigu do tega kluba zaradi lastniškega razmerja vodstva in lastnikov. V Nemčiji je tisto znano pravilo 50% plus eno, torej da mora biti večinoma klub v javni lasti, društvo, in ker je Leipzig bolj kot ne privaten, ker je v lasti podjetja, je tu precej nevolje glede tega, predvsem iz vidika, ravno omenil si Dortmund, ker imajo radi tradicijo in se radi držijo teh stvari in so ponosni na to nemško značilnost. Če lahko dodam na tem mestu, vidi se, ko se pripelješ v Leipzig, da je bilo to nekoč vzhodno nemško mesto oziroma mesto v vzhodni Nemčiji. Vidi se tudi na stadionu tribune, zgornji del tribun, streha, vsa zunanjo sicer lepa, polikana, bom dejal, nova, moderna, ampak hodil sem, kot radi rečemo, tudi po katakombah stadiona, kakšno uro, uro in pol pred začetkom tekme, tam pa se vidi, da gre za precej star objekt še iz vzhodno-nemških časov, da so, ja, stvari enostavno niso tako enostavne ali pa logično razporejene, tako dejal bom, za moderni nogomet zgrajene, kot denimo v Minhnu ali pa v Stuttgartu, tako da smo se, ne samo jaz, tudi ostali novinari, precej iskali v teh labirintih Leipzigovega stadiona, ki ima očitno, vsaj ko govorimo o tistem spodnjem delu, še preteklost iz torej nekdanje ločene ali pa razdružene Nemčije. Hvala, Jože, želim ti, da boš srečno našel pot nazaj do Porurja. Se vidimo jutri. Bom, hvala lepa, se vidimo. Jaz bi dodal samo še to, ne, da sem razbral en, oziroma uspel najti en imeniten podatek, da Francija ni zmagala
na nobeni od zadnjih šestih tekem, ko Kylian Mbappé ni začel. 4 remije in 2 poraza, tako da nepogrešljiv člen ga potrebuje. Vrsti. Ja, pa tudi na tiskovno konferenco je prišel. Sodnikov dodatek. Marko, kviz. Tokrat le dva sodelujeva. No, bogi Jože. Dobrodošli v kvizu iz Rade Fornvalda. Ok, Antoine Griezmann je odigral svojo 13. tekmo na evropskih prvenstvih. Preden nadaljuješ, moram samo reči, da je bil Marko danes zelo, zelo vesel, preden smo začeli snemati in mislim, da bo super vprašanje danes, se ga prav veselim. Imam dve vprašanje. Še boljše. Kje je Jože, da bi pomagal? Jože na poti iz Leipziga, ampak verjamem, da nas zdaj posluša, ker ga zanima. Morda si je prevrtel samo do kviza naprej. Griezmann je igral svojo 13. tekmo na evropskih prvenstvih. Le 3 se lahko pohvalijo s takšnim, vsaj takšnim dosežkom. Eden ima 3 tekme več, z 2 pa se je Griezmann izenačil. Torej, koliko tekem je odigral na evropskih? 13. 13, eden ima 2 več. Eden ima 3 več, ja. Se pravi 16. Ja. Preostala 2 pa prav tako 13 kot Griezmann. Kdo ima največ in katera sta tista dva, ki sta izenačena? Jaz bi rekel, da je eden od teh Lloris. Ne, niti eden od teh. N'Golo Kante? Ne. Ne, ker bi tudi bil izpostavljen potem danes. Žiru? Tudi ne, dobro poizkušati, ampak za zdaj še vedno mimo. Na prvenstvu 84 je veliko tekem odigral Platini, pa potem igral tudi 88. Vosis, Batiston. Ne, ne. Žires, Tigana. Naj vama pomagam. Da je po letu 96. Spomnita se te zlate, res izjemne generacije. Henri. Ni. Trezeguet. Ne. Deschamps. Ja. No, končno. 13. 13, Deschamps. Izenačil se je z Deschampom in še z nekom. Desailly. Ne. Barthez. Tudi ne. Dobro poskusa. Stoji pa pred Barthezom, oziroma stav je pred Barthezom. Aja, Laurent Blanc. Laurent Blanc. Ja. In kdo? 16? 16 pa? 16 pa? Še več, največ. Največ. A Zidane? Ne. In če dam zdaj pomoč, bosta uganila. Ja, ne še pol pomoč dati. V sekundi. Ne še pol pomoči dati. Torej, iščemo 2024, morda 96. Turan. Bravo! Turam! Lilian Turam! Ki ima skoraj, če ne, največ nastopov za Francijo. No, pa je enkrat 16-krat je igral na evropskih prvenstvih. Mislim, Lilian Turam. 150, pa 2 gola. Ja, poleg tega ga imajo v lepem spominu Hrvati, ker je 2-krat zadel polfinalu svetovnega prvenstva leta 98, ja. To sem malce hecam, seveda, oprostite, južni sosedje. 142 nastopov, 2 zadetka in 16 nastopov na evropskih prvenstvih, zdaj pa je na potezi njegov sin. Želel sem reči za pomoč na tem prvenstvu igra njegov sin. Ja, to bi povedal. Ja, to bi povedal. Ok, še eno vprašanje imamo, lahko? Ja, seveda. Danes, oziroma na zadnji tekmi Avstrija-Poljska je za Avstrijo zadel Arnautovič. Marko Arnautovič. 37. Star je 35 let in 63 dni. Da. Na velikih tekmovanjih je zdaj na evropskih prvenstvih in svetovnih prvenstvih drugi najstarejši Avstrijec, ki je zadel za to reprezentanco. Kdo je najstarejši? Bohaska. Ne. Toni Polster? Ne, tudi jaz bi pomislil nam, priznam. Ja, mislim, da je zadel Toni Polster 98 ali pa 90. Tudi Herzog ni. A sva v pravi generaciji? Bolj Herzogovi kot... Koga si že rekel? Prohaska, prosti, ja. Starejši. Iz 78. Ja, bolj iz Argentine. Iz tiste generacije. Ta nogometaš Avstrijec je bil hrvaških korenin. Kako mu je že bilo ime? Bravo. Bravo, sam ne spomnim vse imena. Mislim, da je bil krilni nogometaš, v vezni vrsti je igral. Dobro je bilo. Če si prevedeš... Ni imel dolgega priimka. Če si prevedeš slovensko izjavo v angleščino, ne zapravljaj časa. Ne zapravljaj časa. Povej po angleško. Don't waste time. Waste. A je Vastič. Bravo. Ivica Vastič. Danes je star 54 let.
rojen v Splitu, njegovi klubi RNK Split, First Vienna, Sandpelten, Admira, Duisburg, Sturm Graz, Nagoya, Grampus iz Japonske. Ti si ga treniral v Nagoji. Tako, Avstrija Duna in pa Lask za Avstrijo. 50 nastopov, 14 golov, podatek pa takšen. Koliko je bil star? Arnautovič je ob zadnjem zadetku bil star 35 let in 63 dni. Ivica Vastič pa je zadev na Euro leta 2008, prav tako iz 11 metrov, tako kot Arnautovič na zadnji tekmi, star pa 38 let in 257 dni in prav tako je zabil iz penala proti Poljski. Marko, hvala lepa, Boštjan, hvala lepa tudi vam, dragi poslušalci, drage poslušalke, hvala, da ste bili z nami tudi tokrat v podcastu Žoga okrogla, še naprej na prvenstvo bomo z vami vsak dan vse, dokler bo Slovenija na tem Euru. Hvala za vašo pozornost, uživajte, se slišimo.